No, ko je ta prva knjiga izšla, poglejte, pred 5 leti, to se res ne zgodi pogosto v slovenski založbi in ne avtorju, posebej pa ne avtorici, ne, da bi se vmes knjige ponatiskovale. Želim to podati, kar znam, pa kar je še potrebno in ko mi se srečam in vidim vedno več te osnovne potrebe po začetku kuhanja. Ko sem to prelistal, sem videl, da res odlično odslikuje nekatere današnje prehranske navade in jih istočasno tudi vzgaja. To se mi zdi zelo dobro. Se pravi, je podoba in pa oblikovanje te podobe. Potem tudi sama vidim, da so začetki vedno v domači družini. Tudi oče marsikaj nauči, tudi ate je doskrat rekel, veš kaj, to pa to napravi, pa bo že, a ne? Knjiga je lepa na pogled, veliko bolj privlačna, ne, še enkrat povem, kot prva, ne. Zadovoljna sem, kaj bom rekla. Delam prav z veseljem od prvega dne.